Papež Frančišek je 9. maja v audienco sprejel škofe iz Mozambika, ki se mudijo v Vatikanu na obisko ad limina apostolorum. V govoru jih je spodbudil najprej napetosti in konflikti, ki ogrožajo mozambiško družbo, cerkev ostane združena in sodeluje z ostalimi ustanovami pri podpori družin in zaščiti življenja. Cerkev tudi spodbuja naj stopijo med vernike in se napoti na bivanske periferije, kjer so trpljenje, osamljenost in človeška degradacija. Kajti škof, ki živi med verniki, ima odprta ušesa, sliši, kar sveti duh govori in sliši tudi glas ovac. V nadaljevanju govora, ki so ga škofje dobili v branje, je papež spomnil še na žrtve naravnih nesreč, ki tudi v tem trenutku povzročajo veliko uničenje, trpljenje in smrt. Povečuje pa se tudi število razseljenih oseb, ki so ostale brez domov. Za te ljudi je pomembno, da lahko z nami delijo svojo bolečino, strahove in težave, je poudaril papež in dodal, da je nujno stopiti jim naproti, kot je to storil Jezus.